Rok Trkaj je v novicah. Trkajev lev se je v petek v Ljubljani izgubil. Da, to je pes, ki ima na sebi levjo grivo. Zakaj? Ne vem, pač le imajo. Pač jo ima. A ni lepno, dajte ga pogledati. Zvest, lep smrček. Jaz bi rekel mešanček med bokserjem pa prinašalcem. Pa le kako se slini, ti svoje. Pes je pa tudi lep. Mislim, lev se je, kot rečeno, zgubil in Trkaj poziva ljudi, naj mu pomagajo pri iskanju. Jaz pa mislim, da nas lahko bolj skrbi za kaj drugega. Mogoče za Trkaja, ker se mi fant zdi bolj zgubljen kot pes. Pes bo našel domov, zmeri najde. Za Trkaja pa nisem ziher. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.